Zdaj pa je čas za petkove glasbene minute. Tokratna gostja je finalistka festivala Koraža velja, Ula Ložar, ki bo z današnjim nastopom postala druga četrtfinalistka drugega kroga izbora za najkorajžnega jutra. Ula, dobro jutro. Dobro jutro. Si razumela to, drugi krog, druga četrtfinalistka? Malo se zapleteno sliši, ne? Ja. Ampak boš sodelovala? Bom. Stara si 11 let. Odkot prihajaš? Prihajam iz Ljubljane, stara sem 11 let. Kaj rada počneš v življenju? Pojem, plešem, kačkam, štrikam, pa še pač pletem iz kakšnih vrvic. A res? Ja. Pri 11 letih pleteš, kvačkaš? Ja. Kdo te navdušil za to? Babica, prijatelji, v bistvu obedve babici. To je precej nenavaden hobi, ne? Kaj misliš, da imajo tudi tvoje sošolke takšen hobi? Ja, odvisno katera. A ima katera še takšnega? Ja, nekatere si želijo, pa bi radi to res počele. Jaz sem me že parkrat vprašala, če bi jih naučila, jaz sem jim rekla ja, ampak še nisem uspela. Pa misliš, da bi znale one to? Ker ja, to je vseeno neka sposobnost, neka spretnost mora biti, ne? Ja, ročna. Bi. Ja, moraš veliko vaje. Veliko vaje. Koliko vadiš ti za petje? Pojem 4 leta. Ja? Ja, vadim pa vsak dan, kdaj pač lahko. Vsak dan vadiš? No ja, vsak dan. Vsak dan, mislim. Ja, to je... tako, kadar lahko. Kadar lahko vsak dan. Ja. Ne? Kolikokrat pa lahko na teden? Ja, ne vem. Dvakrat? Ja, tako, po... na en dan si sigurno v avcu pojem, pa... Tako, to je pod tušem, ja, verjetno poješ, ne? Ja, pod tušem. No, kdo te poučuje? Poučuje me Marjetka Volk. Priznana učiteljica, ja, pop petja. In Rej pa tudi včasih kaj pomaga, pomaga, pa skrajša matrice, pa kaj tatka. Pa kaj, zna učiti pet Rej? Ja, ja. Je dober? Ja. Aha. Dober učite. Ti všeč, Rej? Ja. Kaj pa ta naš ljubljanski voditelj David? Ka Filip Plisar je. Ko kdo? Ka Filip Plisar. Misliš ti zaradi teh brkov? Ja. Je smešen, ne? Ja. Se naj pobrije ali naj bo takšen? Naj ostane tak. Naj ostane, ker je smešen, ja, ne? Kaj nam boš zapela danes? Zapela vam bom Nobody's Perfect od Jessie J. Potem pa predlagam, da te kar slišimo. Ula, izvoli. Hvala. When I'm nervous, I have this thing, yeah, I talk too much. Sometimes I just can't shut the hell up. It's like I need to tell someone, anyone listen, and that's where I seem to mess up. Yeah, I forget about the consequences. For me, that lose my senses. Yeah, in the heat of the moment, my mouth starts going, the words start flowing out. But I never meant to hurt ya. I know it's time to learn to treat the people I love like a woman I love. This is a lesson I love. Hate and let you down, and I feel so bad about it. Guess karma comes back around. Now I'm the one that's hurting, yeah. Hate and I made you think that the trust we had is broken. Don't forgive. When I tell the whole world how I feel and I so I see it and I realize with the seeds falling from my eyes. I gotta change if I wanna keep you forever. I promise that I'm gonna try. But I'm never meant to hurt ya. I know it's time to learn to treat the people I love like I wanna be loved.
To je bila Ula Ložar, Nobody's Perfect, ampak ti si pa bila skoraj ali pa ti si bila popolna pri tej izvedbi. Hvala. Se strinjaš, misliš, da je Marjetka Volk gledala zdaj, kako nastopaš? Ja, včeraj, ko sem jo klicala, je rekla, da če bo uspela, bo gledala, drugače pa me bo potem pogledala. A misliš, bi bila ponosna na ta nastop, na to, kako te naučila? Ja. Tvoj nastop pred kamero in ti gibi, to ne pride kar samo od sebe, ne, verjetno? Ja. A, pride ali ne? Ne, ne, ne pride. Se moraš veliko učiti, matrat ja, za to. Mislim, ja, če imaš izkušnje, ti je to lažje, če pa ne, pa prvič, ko prideš, ti malo povejo, malo zamigaš, pač ja, izkušnje. Pa počasi pa gre, ne? Ja. Hodiš hip-hopo, ti tudi to pomaga mogoče pri tej koordinaciji v prostoru, pri plesu? Včasih pa res. Včasih pa res, kaj plešeš in kje plešeš? Plešem v boleru, plešemo veliko skladbic, zdaj ne vemo od vseh, točno naslov vem pa od ene low, recimo. Prej si omenila, da štrikaš, kvačkaš, poješ, potem še zdaj hip-hop plešeš, kaj ti je najljubše od tega? Najljubše od tega mi je petje. Petje ti je najljubše, ja. Kaj moraš zdaj reči zaradi tega, ker si ne, potrebuješ pa za svoje? Ne, pa tudi, mislim, vse po malo, pa mislim, vse po veliko. Vse po veliko, ne? Ja. Če bi ti pa rekel, da bi ti morala biti zdaj najljubša šola? Ne. Ne? Ne more mi biti. Zakaj ni šola, po tvojem mnenju, dobra? Je dobra? Zakaj nimate radi? Zakaj se ne veseliš zjutraj, ko se vstaneš, kdaj vstajaš? Vstajam je odvisno kdaj. V petek, recimo ob 9, imam šolo, ja, zaradi tega, ko imajo fantje zjutraj športna. Aha. Tako da zdaj me sigurno ena punca gleda vsaj. Pa recimo, da vstaneš ob 7 zjutraj, zakaj se ne razveseliš, pa rečeš to, vstala sem v šolo, grem tako, kot recimo greš na petje? Zato, ker tako zgodi vstanem, pa zaradi tega, ker se bom mogla učiti, pa veliko pisati, pa domača naloga spet po šoli. Ni prijetno, ne? Ne. Je težko življenje 11-letnice? Tudi ne, to pa ni. Ni? Ne, tudi ni preveč, malo je, malo ni. Kaj te najbolj razveseljuje, usrečuje? Ko zagledam, da mi je mami kakšen pribor za kačkanje kupila ali pa kakšno oblekco za petje, Pa še verjetno kar veliki. Ja, veliki. Pa ko se pocarte z mamo, ne? Ja. Prej smo gledali tisto nagradno vprašanje, ki ga imajo v Ljubljani. Ja. Ti si pravilno ugotovila, kdo je bil pred natanko 50 leti umorjen v Ameriki. Ja. Ne? Pravilen odgovor je, ne bova ga zaupala, ne? Ja. Ne, ljudje se malo še pomučijo. Nagrada je kar lepa. Kaj bi si ti kupila recimo z 80 €? Brez žiča mikrofon, kakšne gelne nohte, da bi mami delala tako lučko za gelne nohte, da bi jih mami delala, pač jaz rada ustvarjam. Uh-huh. Pa kakšne pripomočke, zdaj, ko bo pač Božič, da bi kakšne jaselce naredila. Pa darilo za sestrico, tega ne smeš pozabiti. Prav? Ula, hvala ti za obisk v studiju. Postala si druga četrtfinalistka drugega kroga korajžnika, najkorajžnika v daji. Dobro jutro. Hvala ti še enkrat. Hvala.